Ja, kot sem že delal skozi celotne te priprave v Begunjah, fanti se trudijo, dvignil se je odnos, tudi profesionalni pristop, imamo še veliko pomankljivosti, moštvo še ni uigrano, seveda pričakujemo še nekaj ukrepitev. Fantje, ki so do sedaj prišli, bodo rabili kakšen mesec časa, da se popolnoma pripravijo. Žal se je težje poškodoval Denis Klinar, po drugi strani pa so tisti, ki so danes nastopili v prvem času, so res pokazali dobro igro. V drugem času veliko število priložnosti, preveč neresnosti v zaključku, to moramo popraviti. Vse skozi podarjam, fantje morajo dvigniti zavest, profesionalni pristop, nivo na višjo raven, tako da bo napredek večji, boljši in hitrejši. Drugače pa z pripravami sem, podarjam še enkrat, zelo zadovoljen s pogoji, ki nam jih je tukaj omogočil. Tukaj v Begunjah, dvorec, hotel Lambert Chateau, odlično osebje, dobra hrana, super pogoji. In pa seveda tudi oba igrišča v Lescah in na Bledu. Tako da fantje res nimajo izgovorov za tisto maksimalno delo. Ja, dobra tekma, dober tekmec, prava preizkušnja za nas. Dobro treniramo, zato so noge morda še malo težke, ampak to je normalno v tej fazi priprav. Važno je, da smo zmagali. Škoda je za ta prijeti zadetek, ampak treba zdaj analizirati tekmo in iti naprej, trenirati in biti čim bolj pripravljen za prvenstvo, ki je najbolj pomembno.